Tu je prišlo do, bom rekel, nekih, ne nekih, do, po našem mnenju, do pomanjkljivosti, do napak v izgradnji. Vse je, smo vzeli dodatne svetovalce, zdaj na koncu pa zato tudi mogoče zdaj čisto sveža informacija v dogovoru z izvajalcem in ministrstvom smo vzeli arbitra, neodvisnega arbitra, ki bo zdaj šel po gradbišču, pregledal vso dokumentacijo in ugotavljal kot prvo, ali je vredo izvedeno in pa če ni in kaj ni vredo izvedeno, kdo je za to odgovoren. Tako da postopek se je začel, oni imajo rok 14 dni, pardon, da dajo ugotovitve in verjamem, da bi v roku 3 mesecev moralo to biti gotovo. Stavba je skoraj gotova.